tega, ker je barvitost v, ja, v interesu mladinskega dela, ker je to zapisan tudi v njegovo srčiko, da se navezam na usposabljanje, zato se mi zdi neformalno usposabljanje za mladinsko delo, ki dopušča, da se mladinski delavec ali pa voditelj usposablja po mnogih različnih kurikulih ali pa po mnogih različnih ideologijah v narekovajih, se mi zdi nujno potrebno dati najprej fokus neformalnemu usposabljanju, šele na to formalno. Pa mogoče ne nujno po času najprej, se pravi nikakor ne študija za mladinsko delo, dokler ni neformalno poštimano, ne. To sploh ne mislim tako, ampak mislim tako, da formalno usposabljanje mora biti samo kot na nek način dopolnilo tistega, kar bo že naredilo neformalno. Neformalno usposabljanje se mi pa zdi, da je nujno, da poteka čim več v organizacijah, ravno zaradi te barvitosti. Torej, a si predstavljate, do kakšne situacije bi prišli, če bi vsak mladinski voditelj mogel jeti čez en državni izpit, pa naj bo to ali skautski mladinski voditelj, ali pa taborniški, ali pa kakšen čisto petine, vsi čez ista vprašanja, vsi čez isti preizkus. To bi ubilo mladinsko delo. Torej, mladinsko delo nujno mora ostati prav zaradi te barvitosti v pretežni meri neformalno, formalno pa predvsem zato mora tudi postati, tudi formalni študij ravno predvsem zato, da se polju, sektorju mladinskega dela dvigne ugled, prepoznavnost in pa tudi neki standardi kakovosti in pa neki standardi, bi rekel, uspešnosti, neka načela, da se postavijo in da se začne še več ljudi s tem tudi akademsko ukvarjati. To se mi zdi glavni, da to pride v knjižnice, tako bom rekel. Ne? To se mi zdi glavni, kot je Janez pred 10 leti rekel, ne, ali pa 5, da ko pogooglaš mladinsko delo v knjigu, ko bi se dobiš sam pred sebe v mladinsko delo. Zdaj usposabljajo za mladinsko delo lahko pa samo velike organizacije, na male ne morajo, ne? Ker sami. Ne? In tukaj je tist, mogoče ta glavni problem, kako tiste tamale iniciative tudi spodbuditi, da bojo nastajale. Ne? Ni problema skautom, tabornikom med notranjega izobraževalnega sistema. Seveda jim ga noben ne podpira, sami si ga morajo. Ne? Mogoče jaz menim, da je smiselno, da bi Urad za mladino s svojimi policy pa podporo veliko več usposabljanju kadrov dal podarka. Ampak kaj pa narediti s tistimi malimi? No in jaz pol kasneje, če bom usposabljen še razpravljal, sem tudi pripravil en list, ki bi ga dal okoli o pomenu neformalnega in kako se lotiti neformalnega, da bomo pol s čisto vestjo delali formalno. Zakaj, če imamo študij mladinskega delavca, zakaj mladinski delavec sploh študira? Moja misel tukaj je, vsak mladinski delavec, ki dela z določeno skupino mladih delov, določene organizacije, potrebuje nekaj specifično znanja. Mislim, da nikoli ne bomo mogli reči, za vse veljajo točno ta in ta znanja, za vse veljajo točno te in te kompetence. Ne. Kar pa želim navezati nazaj, je to, nekdo je vmes omenil nekaj podobnega kot mladi vladajo v svojih organizacijah. Ja, tiste najmočnejše članske organizacije, pa tudi mogoče pa mlajša organizacija, imajo svoje sisteme, imajo svoje načine dela, imajo svoje sisteme izobraževanja. In tam se nahaja veliko bogatstvo znanja, velik nabor nekih vsebin. In tisti mladi tam se učijo tistega, kar v tistem določenem trenutku potrebujejo, kar potrebujejo za določeno situacijo, za določen projekt, za tisto, kar želijo narediti. Ne. In mogoče bi bilo smiselno, da pogledamo, to smo tudi nekaj govorili na prejšnjem posvetu, da pogledamo, kaj že obstaja, ne? Kaj tisto, kar iz prakse vidimo, da se dejansko potrebuje. Ne? Se močno strinjam, ja, da študi pomeni zvišanje ugleda samega sektorja in samega profila, hkrati pa ne samo to, ne? Kako lahko s tem raziskovanjem področja, s tem, kaj nekdo potrebuje za to, da dobro dela in zakaj dela,
kaj s tem naredimo za sektor, ne? Kaj s tem naredimo za mladinsko delo. Moj bi rekel, da tudi danes tem krogu nas je polovnica z mrežo MDNFI. Torej, se res je to zdaj glavna točka, ne? Torej, izobraževanje. Vsi vemo, kaj je ta mreža. To je mreža, ki se ukvarja z oblikovanjem programov za izobraževanje za mladinsko delo. In sicer neformalno vodi Matej z konzorcijskimi partnerji, z taborniki, z scouti, in za predpredošnjo organizacijo mladinskih predizgovorov na mladinskih. Ja, brez izgovora bi pa naj ta vzorčen projekt nastal. Potem tu nas je nekaj, ki razmišljamo o EMA študiju. Potem je pa še za tako eni izbirni predmet srednje šole, ker pa se zdaj že zelo stvarno zelo razčlenilo. Tako da, jaz bi mogoče hitro par stvari povedal. Sam vodim MA študij oziroma visokošolski program, pa je srednja šola, pa bo potem bo pa Matej sigurno nekaj. Zdaj, pri srednji šoli je stvar razpadla na tri, v bistvu na tri dele, sicer gimnazija, srednje strokovne šole in dijaški domovi. In posod so drugačne sistemske predpostavke. Torej, drugačne predpostavke, da bi lahko neko vsebino povezana z vpeljavo dijakov v mladinsko delo, da bi se lahko to izpeljalo. Zdaj, konkretno pri dijaških domovih je to čisto pri čisti prosti čas, cirka 20 ur. Pri srednjih strokovnih šolah so to interesne dejavnosti, strokovnih šolah, na gimnaziji pa so obvezne izbirne vsebine in tudi lahko izbirni predmet. Tako da zdaj se oblikuje nekako pri srednjih šolah, pa strokovnih šolah, pa pri dijaških domovih ideja v tem smislu, da bi se formirale tako ene ključne vsebine, torej recimo neka naloga, ki bi v 6, 12, pač po 6 ur so pač neka kremonte, ne, ko bi na to šlo, 6, 12, 18, 24 urah bila realizirana neka naloga, recimo, ne vem, festival prostovoljstva in mladinskega dela na konkretni šoli. Ne. V tem času bi skupina dijakov ali posameznik pripeljali iz okolice organizacije, ne. Ali pa recimo vrstniško svetovanje, recimo virtualnem okolju, da se organizira recimo Facebook profil, kjer bi se recimo pogovarjalo o novih profesorih. Ali pa organizacija konkretnega prostora, recimo druga gimnazija je cela takšna, je celo šolo na ta način preuredila, nekjer so organizirali socialne prostore, kjer se lahko dijaki zadržujejo. Torej, to je ena smer. Zdaj, na gimnazijah je situacija drugačna, tam bi pač, tu je glavna konzorcijski partner, je druga gimnazija v Mariboru, in bom pač poskušal njihove izkušnje porabiti, kjer bi tudi v tem smislu kot nek manjše število ur, ki jih je možno realizirati znotraj polja na različne načine. S tem pa se pač protokolira praksa, se in v šoli izvaja neke vrste refleksija tega, kar se je pač v polju zgodilo. Zdaj, pri srednjih strokovnih šolah, pri dijaških domovih in gimnazijah že obstajajo določene vsebine. Ne? Recimo na drugi gimnaziji je nastal druga stok. Ne? Torej, v okviru obveznih izbirnih vsebin sta dve kolegici razvijeni festival neuveljavljenih glasbenih skupin in zdaj imajo kot neke vrste Woodstock na drugi gimnaziji, recimo to. Tako da teh praksis mislim, da bo šola zelo dosti, tako da mogoče tudi bo zaključna konferenca vseh mrež, ko je to lahko pokazala. Ne. Recimo zdaj smo na dijaškem domu, ki ima dobrih praks na to temo.
To je glede, grobo, glede srednji šol, dijaški domov pa gimnazij. Zdaj najtežje narediti izbirni predmet, ker je to pač težko ga umestiti, čeprav na drugi gimnaziji recimo želijo imeti izbirni predmet, konkretno ta šola. Ne. Tako bomo videli, kaj bo iz te inicijative nastalo, če bi to bilo lahko nek predlog, ki bi lahko tukaj druge šole uporabljali. Izbirni predmet, mladinsko delo. Izbirni predmet, ja. Mladinsko delo, ja. Ker bi pač ali zainteresirali pač določene profile, ki imajo na vzorične profile štud dijakov. Zdaj, na visokošolski ravni je Maribor, ocenujem se, da je tak, da obstajata dve močne inicijativi, ne, zbom rekel, bipolarna, ljubljanska pa mariborska, ljubljanska pedagoška fakulteta, ki je izrazna interes, da bi to organizirala in zdaj tudi filozofska Maribor želi organizirati. Ne. Zdaj, ta ekipa ima neko idejo, kako bi ne stvar izgledala, grobe, tretjina bi, torej, to bi bil ena študij, katerega lahko stopi samo nekdo z referencami, torej vsa štiriletno delo dela v polju in mora biti aktivno v polju. Ne. Torej, to ni študij, ko bi štente se vpisali. Takšna pač ideja. Torej, reference, tretjina stvari se dogaja v polju, tretjina je izbirnih predmetov, samo tretjina je to, kar bi mi rekli predmet. Tak, na grobe. S tem, da kolege v Mariboru bi radi, imajo varianto, se jim zdi smiselno, da bi nastalo to nekaj, če obstaja pred njih želja, pa na pedagoški želja, da bi mogoče bil to skupno študij in da bi nam pač tu na nek način do neke povezave prišlo. Ne. Zdaj, z velika projekta, ne, pa tudi lahko naredimo dva programa, kar se projekta tiče. Ne. To ni noben problem. Ne. Česta koncepta zelo različna. Ne? Potem pač bi realnost in posledo, kateri koncept bi se prijelo. Jaz mislim, da niti, ni, če skozi nam temeca, da niti najbrž ni toliko problem v tem konceptualnem usklajevanju, to bi bilo lahko samo pozitivno, kot je v formalnih obirah, nažalost. V teh, pač, da ljudi, ki so recimo zaposleni na Mariborski, pa na Ljubljanski, univerzni, pač zaradi nekih konkurenčnih klauzul, ki bi bomo se bilo v tem, ki si želeli. Tako, ampak to je v bistvu stvar, ki jo bomo že mi mogoče tudi lahko prešli, ampak trenutno je, mislim, da formalna ovira večja, kot pa vsebinska. Hvala. No, glede stanja še, ne, torej, pa tudi za socialno delo se izvajajo predmeti, ki so sodijo do to polje. Ja, to bo mi kaj več povedal, ne. Potem vi imate, to boš ti povedala, ne, specifično, torej socialno delo z mladimi, ne? To je na socialnim delu, Zdaj, drugo, kar imamo potem na filozofskem Mariboru, je v tretjem letniku en uvod v mladinsko delo, so ga letos prvič izvajali in je zelo dobro, zelo dobro izvrčen naletelo, zato ker je to dosti po polju, to je bilo teoretizirano in dosti po polju. Na kateri smeri? Sociologija, eno predmet. Moje mnenje je, da ravno zaradi pluralnosti mladinskega dela je potrebno, ker je to ena od ključnih besed, da je potrebno dati neformalnemu usposabljanju res velik pomen in to, tega niti ne bi poudarjal, ampak se mi zdi, da v Sloveniji smo tako navajeni vse formalizirati, da vidim to nevarnost. Upozoril bi na razliko med mladinskimi voditelji in mladinskimi delavci po našem pojmovanju, ko mladinske voditelje v bistvu imenujemo prostovoljce, po navadi mlade osebe, po navadi prostovoljce, ki delujejo v tem polju, mladinski delavci pa so po navadi zaposleni ali pa odrasli, ne? Se pravi ali zaposleni ali pa odrasli, to je zelo groba definicija. Sej, pomaga samo na prvo žogo, recimo, ne, pol se pa itak še vedno novih vprašanj odpre. In ko gledamo, kakšno je razmerje med mladinskimi voditelji in mladinskimi delavci v organizacijah, imajo največje mladinske organizacije faktor približno 1:100. Se pravi, na recimo 500 mladinskih voditeljev, recimo 3 zaposlene, kaj tazga, recimo, se pravi 1:100, 1:200, tam nekje je ta faktor.
Ko gledamo kakšne druge manjše organizacije, je razmerje med mladinskimi voditelji in delavci približno velikostnega razreda 1:10. Zelo težko pa si zamišljam organizacije, ki bi jim res rekli mladinske organizacije, pa da bi bilo razmerje med mladinskimi voditelji in delavci v faktorju nekje 1:1, ne, ali pa v tem faktorju 1:2, 1:3. Se pravi, da bi na enega zaposlenega bili samo 3 prostovoljci, recimo. In prav zaradi tega velikanskega razmerja v korist mladinskih voditeljev čutim, da je in tudi stališče neformalne skupine, v kateri je med drugim tudi Petra Pucalo, tukaj navzočih, pa tudi Pugel, ki ga ni tukaj, pa še dve druge osebi, stališče te skupine je, da je formalno usposabljanje potrebno res kot ena kapica neformalnega organizirati. Zdaj, smiselno je pa tudi do neke mere formalizirati neformalno usposabljanje. Kako? Ali čist prepustiti organizacijam, tako stanje je zdaj, pa pač je nekaj, nekaj pa tudi nija, ne? Ali pa zelo formalizirati. In ko rečemo, kaj formalizirati, vidim, in to je ta osrednja tabeljca, ne, 4 možnosti, ali certificirati izobraževalne programe. To je najbrž smrt za neformalno mladinsko delo. Se pravi, bil si na programu Mladinsko delo 1, torej ne, ta program je certificiran. Ne. S tem vsako pluralnost ubijemo. Ne. Ali certificirati usposobljene posameznike. Če bi to delala neka državna inštitucija, bi imela dela za ubit, medtem ko organizacije pa to že delajo. Torej, da ti dobiš naziv nekega mladinskega voditelja, recimo da provociram v Planinski zvezi Slovenije, kjer imajo ta naziv in ga tudi zelo resno podeljujejo, pač to se že dela v ta velikih mladinskih organizacijah. Ne? Torej, mogoče obstaja nek potencial za to narediti, sam kaj. Torej, bi bilo mogoče smiselno certificirati organizacije, ki bi to podeljevali. Ne? Tukaj je problem, da lahko certificiraš samo ta velike organizacije, tisti, ki imajo že lastni izobraževalni model. Neke manjše organizacije, ki nima nekih neformalnih, strukturiranih, usposabljanj svojih ključnih kadrov, težko zdaj certificiraš. Četrta možnost je pa, da se certificira trenerje, se pravi, Petra Pucel-Lukan je trener na področju tega in tega in tega in kdor bo šel v njeno usposabljanje, ne vemo, kakšen program bo z njim imela, zato ker ga bo prilagodila njemu, ker je dober trener, ga bo prilagodila organizaciji, ne? Ampak vemo, da je ona certificirana in to enkrat na leto obnavlja in tako naprej. Ne? To je pa vidim kot četrto možnost. In da zaključim, naša ta podskupina, trenutno smo pa šele na sredi projekta nekje, ali pa na skoraj 2/3, vidi pravo mero formalizacije neformalnega v tem, da se ustanovi neke vrste zbornica za neformalno usposabljanje mladinskih voditeljev in delavcev, ki bi bila civilno-družbena inštitucija, se pravi, ali neka neformalna mreža, ali pa tudi kaj formaliziranega, ampak na začetku gotovo neformalna mreža, ki bi sama zase skrbela za kakovost, regulirala in certificirala dve stvari. Ta velike organizacije, torej najprej trenerje, tiste, ki so recimo že ki so sposobni, ne, programe kakovostno izvajati in pa na drugi strani potem tudi ta velike organizacije, ki imajo postavljene lastne izobraževalne sisteme, češ, draga organizacija, vam pa zaupamo kot organizaciji, da kdorkoli bo prvi vas izobraževal, ni vam treba vseh 50 trenerjev dati certificirati, lahko pa tudi, ne, da pač, da ste dovolj dobri. Od Urada za mladino bi pa v tem primeru želeli, ni pa to naš vpliv, da bi morda stimuliral to kakovost neformalnega izobraževanja s kakšno točko na razpisu. Ne odločilno mogoče točk, ne, to nima smisla, ampak vsaj to bi lahko bil prvi korak. In če potegnem še, kaj bi bila zdaj ta kapica, ta študij za mladinskega delavca, se mi zdi, da ta znanja, ki jih rabi profesionalni mladinski delavci, so zelo različna in da je potrebno upoštevati njegove neformalno pridobljene izkušnje. Smo pa identificirali 4 glavne odnose, v katere stopa ta mladinski delavec, in to je v bistvu so 4 glavne področja, ki jih mi vidimo kot študij tudi.
Prvič, mladinski delavec stopa v odnos do mladih, torej mora vse teme z področja mladine pokrivati. Drugič, stopa v odnos do družbe, se pravi, mora znati te družbene vede, sociologija, politike in tako naprej. Tretjič, stopa v odnos do svoje organizacije, torej mora imeti znanja menedžmenta, strateškega načrtovanja vseh teh stvari. In četrtič, stopa v odnos do sebe, kajti biti osebnostno in celostno osebnost, ki se razvija, ki je zgled, ki je na nek način tudi malo voditelj, malo karizmatik, zato je nujno tudi odnos do sebe. In te štiri odnosi so zame ključni stebri in neformalnega in formalnega usposabljanja. Pri nas je problem v tem, ko bo družba, ne, se pravi, ko bodo organizacije imeli službe, zaposlitve, ne, se pravi, ne, in bodo oni to neformalno izobraževanje upoštevali, da ti recimo, ne, kad se ta potreba ustvari, bo vse lažje. Ne. Pri nas je ta problem, da mi tako bi, se pravi, če prije iz potrebe ne, nekega gospodarstva ali karkoli to imenujem, družbene potrebe ali pa čiste javne službe, ne, se pravi, da ljudje ta znanja imajo, se bo ta sistem hitro tako spostavil, ker če ti nekaj delaš, ne, pa certificiraš, ali pa tudi, če nimaš točno, ne, se pravi, stvari postavljene, da nekdo referenčno za to garantira, se bo ta sistem hitro spostavil, ne, tudi v tej varianti, se pravi, da bo potrebno mladinske delavce, se pravi, izobraževati ljudi, ki bodo znali te sisteme spostavljati, ki se bo to neformalno izobraževanje razvijalo, ampak to tako, ki bo produciralo konkretna znanja, prednosti, veščine, kompetence, ki bodo pol na trgu, ne, iskane. Ne, se pravi, da to je to. Ne. Ker meni se pravi, to se večkrat zgodi, da čeprav še nimamo teh sistemov narejenih, mi smo že tisti, ki dajemo certifikacije, referenca smo in tako dalje. In tele, ko so šli skozi to, če nekje kandidira za službo, točno ko navede te stvari, ne, in te stvari neko prednost, ki pač komunikacija, ne vem, kakšno profil rabijo, ne, kakve veščine znanje in tako to je. Ne. Tako da, to se mi zdi, da v bistvu je res, ker tudi vsa ta leta, ne, ravno mislim, da so te projekti, ko smo rekli, mi, ko smo se relativno zgodaj vključili v te evropske, se pravi mladinske in to izmenjave, tam se ogromno naučiš, ker tam so stvari zelo postavljene in ti recimo lahko to apliciraš, pa v tvoji ustanovi in tako spreminja stvari, da ti že prednostno tle mi šli od neke, ne vem, da so se stvari tako imenovale, ne, ali pa recimo kompetence, pa recimo zdaj taka certificiranja, si tam že to videl, recimo, da te stvari štejo, je pač ta trend, ne, se pravi, je tako razdelan, da je, pravi, tu se premika, sam problem je pa ravno v tej naši družbi, ker je premalo mobilna, da bi recimo zahtevala kvalitetne kadre, ki bi to upoštevali, ne, se pravi, da vse ti, ko imajo, ne, se pravi, certifikate, potrdila, ne, nekje se upoštevam, pa še dalje pred malo. Recimo, to vidim, ja, zdaj recimo privatne televizije, ne, ali pa tako dalje, ko rabim neke kadre, ki teh šol ni, hitro nam jih poberejo, recimo lahko pa tam rano zaposlijo, pol celo tako gre. Ne, mene pa kaj bolj zanima pravzaprav formalizirati neformalno in vse to. Meni se pa zdi, da mogoče se preveč rinemo v to formalizacijo, ne. Zaradi tega, ker če pogledamo realno, recimo državni javni uslužbenci, kakorkoli že, so večinoma zaposleni bolj na podlagi neke uradne izobrazbe, ne, ker pač pri nas je tak sistem. Medtem ko pa v podjetjih, ki so pač neodvisni od države, tam se zaposlujejo ljudi, če imajo več sajt, se zaposlujejo ljudi, imajo določene znanje in bojo zmožni upravljati to delo. A ne? In tukaj je to čist neformalno. Ampak vidimo v realnih prikazih, da to veliko bolj deluje. Da to zaradi tega, ker gre veliko bolj podjetjem, ki si lahko subjektivno izberejo svojega bodočega zaposlenega, ne glede na to, ali je on do konca upravil srednjo šolo, ali je naredil faks, ali pa mogoče samo z osnovno šolo. Ker čisto realno je, da lahko nekdo z osnovno šolo boljš naredi, kot pa nekdo s faksom. Kako dela? Ja, ne za vsa dela, ampak za konkretna dela. Tudi zaposliš se ti za konkretno zadevo, ne? Zaposliš se ti zaradi tega, da boš celo organizacijo vodil. Ne? Meni se zdi, da se je pol prevrš dejansko že formalizirajo stvari, ki bi mogli biti neformalne. Ne? Ni sej formalizirati do te mere, dajmo priznati stvari, ki so. Dajmo priznati izobraževanje, ki so kompetence, ki jih ljudje s tem dobijo. Ne?
dajmo na faksih uvesti to, da bo nekdo, ki je delal v mladinski organizaciji, lahko šel pogojno naprej in mu ne bo treba pa ne zdravniškega opravičila, da se bo zmišljeval, da je bolan, delu pa je nekaj, ker je bo dobro za njegovo službo naprej. Ne? Meni se zdi, da s tem, ko bi se vzpostavil en sistem študija za mladinskega delavca, lahko bolj ubiješ neformalno delo, ker če začnemo težiti temu, da to, kar je, se prizna. Ker kaj bomo pol za vse tiste, ki so mladinski voditelji, se pravi za 700 tabornikov in skautov, ki vodijo mlade, zahtevali, da opravljajo študij mladinskega delavca, da bojo lahko tam. Ne, jaz sem mogoče tukaj samo upozorila, da je certificiranje pa izobraževanje, da ni fajn, da to zelo mešamo, ne? Ker ste dve zelo, zelo različni stvari. Ampak, ja, ne samo en stavek, zdaj s tega, ne, ki je to, ki ste kaj sprej govoril. Mi smo se na uradu za mladino dobili za to, da bi imeli ljudje, ki bi želeli iz kakšnih razlogov, kakorkoli urediti svoj status, ki se daje, ki ne morejo, imajo možnost ga pridobiti. To je bila fora. Ne to, kar si ti zdaj povedala, torej na nek način obratno, da bi mi hoti prepisati nek program, ki tega mora nekdo urediti. Ja, kako ga urediti? Kaj? Potem smo začeli govoriti, in to je tudi današnja druga miza sodnih temov, te debate o tem, kako ga urediti. In nekako ni bila naša zamisel urediti ga tako, ne, kot ste kolegi in kolegice opozarjali, da bi s tem nekaj zacimizirali. Samo je dejansko pluralnost v mladinskem delu taka, da ti ne moš postaviti enega sistema, ki bo veljal za vse mladinske delovce. Pol dejansko gledaš kaj mladinske delovce v mladinskih centrih. Kje so pa mladinski voditli? Mladinski voditli, po mojem, je najboljši mladinski delovec tisti, ki je šel čez en sistem organizacije, organizacijo pozna, je dobil tudi nekaj neformalna znanja in je potem radil mladinski delovec, ki ve, kakšno odgovornost lahko predaja naprej. Ne pa nekdo, ki se bo šel izobraziti na faks in bo pol postavljen v eno organizacijo in trko na vrata. Jaz sem pa mladinski delovec. Vse zato je ta ideja referenc, ne? Da ne boš mogel nič študirati kar tako, ampak boš imeti reference, plus tega boš mogel biti aktiven v polju. Vse mogoče so 4 leta premalo, ne? Rečemo več. Sva debata, ampak ideja je ta, ne? Da torej izhajaš iz polja, sivo polje, ne? Nadgraditi svoje znanje, ne? In tudi ne na način, da imaš ti tam ponudbo, ki jo boš ti ponotrano, ampak boš ti to ponudbo sam kreiral skozi izbirne predmete in skozi to, da boš krožil skozi polje. Tak saj zume, tudi tak se tega izgleda. Ampak to velja samo za en del. Za en del urednivo polje. Večina je pa to, kar je rekel Matej. Zame so vse ta vprašanja predvsem povezana z enim drugim vprašanjem. Kako vidimo bodočnost tega sektorja? Potem bomo videli, kako bodo obveščeni ljudje. Zdaj, razmišljati o primer, zato je prišlo, kaj so status. Če razmišljamo, da bo glavna os na javnem servisu, potem lahko se pogovarjati o statusi. Če pa ne verjamemo v to, potem pa to ni vprašanje. Samo v javnem sistemu so vprašanje statusa, a ne? Kjer je plačilni razred? Za življenje. Ne? Ampak pravim, to ni problem. In jaz pravim, tukaj se moram pa zopet odgovoriti, ne kaj bi jaz rad. Se je bilo fajn mi magistrski, diplomski študij na to temo. Ampak, a si to lahko prvoščimo? Druga stvar, katera pomisliti. Jaz dejansko pravim, kje bodo našli to mesto. Dajmo primirati malo drugod. Pa ne, jaz ne pravim, da treba kopirati. Ampak jaz sem rekel, mladinski centri, kot del javne službe, ne statutory, bi rekel Valmir, to ne po zakonu Valmir, ne, lokalne skupnice so odgovorne. Oni so krizni centri. Ampak tam ne rabeš mladinske delovce, tam rabeš strokovnjake različnih profilov, 3-4 iz različnih kotov, ki delujejo z mladimi. Ampak ne gre pa za en profil. In najbolj uspešni mladinski centri so tisti, ki imajo time sestavljene iz različnih profilov. Tudi zelo praktični. In ne delajo iz tega znanosti. Druga stvar, ki se treba zavedati.
mladinski delavec v mladinskem centru, v javnem servisu, ki se bo neposredno ukvarjal z mladimi, to ni poklic za celo življenje. To je poklic, ki ga lahko upravljaš v posameznih obdobjih svojega življenja. Če boste pogledali drugod, boste videli, ali so zelo mladi ali pa zelo stari. Tistih med 30-40 ni mladinskih delavcev, je kar. Ampak ljudje ponavadi, to so delovne ure od popoldne in zvečer. Tisti, ki imajo družine, večina ima družine, si to ne more privoščiti. V večjih skupnostih, kjer je možnost transferja navzgor, nekaj o tem govorim o tem, vezmo na Bavarskem, da je eno od potencijalov za mladinsko članstvo in za večji križ, ki sploh ni pri nas razredi, pot je pa izredno močno mladinsko gibanje, temelječe na solidarnosti, ja, prispevka k integraciji v družbi, blazno, odliče se, pri nas pa ne obstaja. Ne? Ampak ne, imate, za mladimi na ravni becirkov delujejo prostovoljci, lideri, ja? Kokopratavniki, vodniki in tako dalje. Na ravni mesta imajo par zaposlenih, ampak to je mikro, ki podpirajo in kličejo izključno ne z mladimi, ampak izključno s temi lideri. In potem na Bavarski imajo zopet štab, ne veliko, ne? In te podpirajo ne, subsidiarnost, ne, tako nazor. In seveda, v taki skupnosti ti lahko se umikaš, a ne, na vzgor, tega mi nimamo. Tudi če bo to, ne? Ampak jaz pravim to. In za mene je tukaj ključno vprašanje, da prvo si moramo odgovoriti, kakšen sistem si želimo graditi in kakšen ga mislimo, da bomo zmožni graditi. To so dve različne zadevščine. Druga stvar, in tukaj bo predvsem razmerje med privatnim in javnim. Privatno mislim, članska organizacija, pač ne javnim zadev. To je ključno vprašanje. In jaz tukaj ne bi odkripil tople vode, pogledal bi na okolje in bi rekel, tiste razmerje, ko sem rekel prej, tudi pri nas prišla do izraza. Jaz se tudi bojim raznega formaliziranja na različnih ravneh, predvsem zaradi tega, ker ne bo ta privatni sektor ne bo tega imel. Ne bo tega sprejel. Ker kdo je predstavnik državne institucije? Ravno, če ne bo s financami povezano. Ampak mi imamo tabornike in skaute, pa počite, ki jo jemljam kot za premijera, a ne? To so največje organizacije pa nas, ki dobi ta večino denarja na trgu, starši plačujemo, živita mimo javnih sredstev. Lahko uživijo brez kakršnekoli svoje zgodbe. In oni se lahko rečejo, čao, pejte se. In ko oni to naredijo, eno katerem okolj sistemu, ki bo tukaj nekdo uveljavno, je ga konc tega sistema. In to pravim, bomo tukaj malo celo egoistični. In jaz tudi mislim, da je tisto, jaz tudi veliko govorim o tem, da je potreba podvigo kapacitet tisti, ki delajo z mladimi. In pri tem mislim na članske organizacije. In, ampak mladinski svet ima skoraj 17 članic. Koliko izmed teh, pa jaz pravim za vse, ok, ne? Koliko izmed teh ima svoje notranje usposabljanje? Vse so nacionalne. Politične problematike so bile omenili. Politične problematike, ki pri nas obstajajo, niso senca tistega, kar obstaja v Nemčiji. Tam so dejansko mladinsko delo. In je čisto ena druga štimulka. Pri nas niso. Nimajo nobenega notranje usposabljanja. Mogoče kdo vzpostavlja, karkoli se komu premačuje. Ne? Ampak ne, in jaz verjamem v samo regulacijo. Če bi se štiri organizacije, članice MSS, ki imajo notranjo usposabljanje, ki je celo na mednarodni ravni pri nekaterih priznana, okay, vse bi postavile lastne standarde, ne, in rekli, to je to. In se je samo priznavanje, a ne, čarta, in bi s tem naredil mnogo več. Ampak jaz verjamem, da se mora civilna družba samo regulirati. Da je, na drug stran, je pa izredno pomembno, da organizacija daje vedeti svojem, jo pa kaj uporabil, čisti izraz, kupcem, da gre za procese.
da ko jaz papiram svojega otroka kot tabornikom, da ne bo to za mene prosti čas, ampak da vem, da ga pisujem v učno organizacijo. In zato jaz govorim, da ta prva stvar, ki je bilo treba narediti, je, da se ovrednoti in na primeren način da na plano, kaj je pomen tega, kar se že danes v teh organizacijah dogaja. To mi je za mene ta prva zadevčina. Jaz tudi verjamem, da je potrebna kakšna organizacija, kakšna asistenca, ampak to ne, da lahko razvija učne programe. Jaz ne verjamem to majhna organizacija pa velika organizacija. Kakorkoli organizacija ima 50 članov, se lahko gre tudi nekaj vsakega časa svoje periodične usposabljanje, ali kakoli. Ni problem v tem. Me pa skrbi to širjenje šolskega polja. To, kar sem slišal, da smo pa vzemljali predmete mladinsko delo, me pa strah. Ne vem, če ste dobili, ampak mislim, da ste dobili danes nek papir. To je bodočnost, možno. In zelo verjetno, da se bo to zgodil. Na evropski ravni se ukinja mladinski sektor. In bo postal celo ne pod sektor izobraževanja, ampak integrirana zgodba šolskega polja. O čem pa govori? Pa poglejte gor. In jaz trdim, da program Novajev za nastanek mladinskih zgodb v Sloveniji od leta 2000, blazen vpliv, na lokalnih ravneh še posebej. Ampak ta novi okvir bo ravno tako imel učinek. In to ne bo več prostor za mladinske organizacije, to bo prostor za vse. In tukaj se je izgubila tudi ta avtonomnost, ki je podlaga. Ne, avtonomno je ja, mladi prevzemajo oblast v svojem svetu, ne pa v celem svetu. Ne? In mene je res teh premikov, ki jih jaz vidim, strah. In ko poslušam, da bomo pa zdaj še v srednji šoli imeli mladinsko delo, ne mladinsko delo, internet, ne, me je pa grozno. Ker, ne vem, malce sem brez besed. Jaz mislim, da treba je spodbuditi ukrepe za dvig kvalitete. V vsake dele znali, pa ne bodo v javnem servisu ali v privatnem servisu ali v zasebnem servisu, a ne, ne javno. Kako? Državne subvencije za delo mladinskih organizacij gre sta za dve smeri v državah, ki ima to vredno. Na eni strani morajo zahtevajo demokracijo. Ne mora biti društvo, pa nekot ime skupčine, ampak je vseeno, ker je pač društvo. Mora funkcionirati. Število članov je pomembno. In dobijo denar na velikost, na funkcioniranje, na število lokalnih enot. Imajo zelo sistem, ampak s tem organizacije ciljajo, da se širijo. In dejansko so na trgu. Organizacije, ki se zapre vase, ko je ena generacija, ne, to je en največji problem teh manjših mladinskih pobud v Sloveniji, da neka generacija zajaha konja in potem je to njihova lastnina in grejo, ampak ne vključujejo pa novi, ker mi smo mi. Ampak to bi pa silijo sistem financiranja, koliko je javne pomoči, jaz vedno razlagam v danskem delu, ki je najlepši, a ne, silijo to. Ampak druga pomembna točka pa je, da ima seveda, da se to sploh lahko organizira to, da imaš organizirano notranje usposabljanje, da je to usposabljanje medsebojno priznano, samo regulativno. Ker treba tukaj povedati, da se, to je ista zgodba, ki se šolstvo v Sloveniji. V Sloveniji imamo tudi debato, ne, javno šolstvo, pa zasebno šolstvo, pa ne vem kakšno šolstvo, ampak zgodba je podobna. In tam ena motiskevna metoda ni različna zaradi, ne vem česa, je zaradi idejnega izhodišča različna. In to usposabljanje je predvsem usposabljanje, ne kako bomo kaj delali, ampak zakaj. Moj prvi del je zelo podoben Janezu v smislu, da je treba fajn razmisliti, kam sploh hadiš s tem. Me pa v bistvu vse ni strah za polje mladinskega dela, tudi če nekaj formaliziramo. Kot prvo, itak ne bo to množica ljudi.
Kot drugo, če preverjam to poklico socialnega pedagoga, pa tudi nas je skoraj pol socialnih pedagogov, pa mi delamo zelo različne stvari. Pa kot nas je v foku zares ostalo, tako da tudi verjamem, da se bodo tudi tukaj te ljudje znajdli, ki bodo končali ta školi, mi to sploh ni problem in se bodo mogli znajti, tako da pač to je realnost, tako da pač veliko ljudi gre študirati, tako da bo to bom delal, pa pa pač ne bom vrske ljudska. Kar se mi zdi pa fajn, pa tako ta odziv pač na to dogajanje danes je pa, da je zastavljeno že razdoliko, v smislu pač si usmerim bolj na neko smer, izbiraš tiste predmete, tako da to se mi dopade. In tak, pa z vsem tem postajamo vedno koranci tem, kar se dogaja mladim. Tako da ni zavad, da se mladi ne bi neformalno še vedno organizira in še vedno bodo vsi voditli, vsi bodo počeli lahko oči svoje stvari, ne glede na to, kar bo na študij naredil, s tem, da študij se bo itak veliko bolj počas lahko spreminjal, kot se bo itak polje mladinskega dela, ker da bodo mladi sami naredili pokvali. Tist, kar bi razmišljala pri tem, kot nek strašen mogoče je ta, da ne bo to postalo pogoj za kakšno financiranje, v smislu morate imeti zaposlenega, izobraženega mladinskega delavca, da dobite ne vem kaj, kar se lahko v Sloveniji zgodi, ker to znamo delati. Na to malo ta zadnji del, ki ga je jaz govoril, pa v bistvu tudi na to neko samostojnost v mladinskem delu mi je pa to, da v bistvu je prav, da tudi financiranje vzamemo kot vzgojni moment in pravzaprav že od mladega učimo ne, z izkušnjami razpršenost financiranja. Ker dejansko te organizacije, ki jih jaz imenoval, veliko lažje počnejo stvari, ki jih sami hočejo, ker niso tako zelo odvisni od enega vira financiranja. In v bistvu to tist, kar tudi spada noter, da tudi pri teh manjših organizacijah se jih krepi tudi na tak način, da so sposobne to početi, da najde neke vire in da ne počnemo tega, kar v Sloveniji še vedno zelo veliko nevladnih organizacij počne, pa tudi sicer, more država poskrbeti za nas, ne, ni treba. Ne? Pač, če želiš biti samostojen, je dejansko primerno, da tudi iščeš odlične dela. In zakaj sem se sploh javil k besedi? Zato, ker bi še enkrat ponovil. Tisti naš projekt Oko mladinskega delavca ni bil mišljen kot skupina nekih modrecov, kvazi modrecov, pametnjakovič in tako naprej, ki bi želeli formalizirati nekaj, kar ne more biti formalizirano. Ampak je bil odziv na želje, potrebe cele vrste akterjev, ki so želeli, kako pravim spet ta izraz, ki bo treba verjetno nekoč bolj pojasniti, da se uredijo svoj status. In s temi nameni nekako še vedno sodelujejo v uspehu, ne vem, mladinski delavci. Nikakor ne z nekakšnikoli nekim prevzetnim ali igralskim namenom, da bi formaliziral nekaj, kar zljubilo to organizacijo. In še ena opaska, ne, mi nekaj tudi sedimo, dajmo reči, za akademijskega zornega kota, ne. Nas ne vidim kot formaliste. Ne. Mi smo tisti, ki raziskujemo družbene pojave. Torej, raziskujemo tudi neformalno ravnanje. Ne, da ga hočemo formalizirati, ampak raziskujemo ga, reflektiramo ga, ugotavljamo, kaj bi to bilo, poskušamo spostaviti neke koncepte, ne formalne koncepte, da bi to ujeli in zadušili, ampak da bi tako zumeli. To je naš namen. Vsemi študiji, ki imamo na socialnem, to, kar ste vi študirali na socialni pedagogiki, kar so na psihologiji, na sociologiji, tako naprej. In to je moje izhodišče. In še ena drobna opaska, ne seveda se s kolegom zelo strinjam, imamo tam neko plesalko, ne, ki je svetovna, pa ni šla preko Agrokota, ali če se koli. Ja. Imamo računalniškega strokovnjaka, ki ni nikoli šel na novino računalniško šolo. Ne vem, da so to izjemne, sploh ne. Ne, fajn je, da se jim omogoči. Je pa veliko strokovnjakov, ki se usposobijo, da ne rečem, v neformalnih oziroma formalnih okvirih. In seveda, ko se pojavi AGRFT na ta način, da je večina dobrih igralcev v Sloveniji tisti, ki niso nikoli prišli na AGRFT, ne, pa se vprašamo, kaj naredi za AGRFT. In sicer, jaz sem pač tudi že prej s to opasko, kar se tiče formalizacije in vsega tega,
se mi zdi, da mogoče samo, vse ni to nujno, da moramo pa 100% tako ozeti, ampak vsem, če vidimo mi neko kvaliteto v neformalnem izobraževanju, v neformalnem delu in vse skupaj, zakaj pa jih hočemo ta del formalizirati? Zakaj ne bi raje gledali, da bi formalen del deformalizirali? A ne? Zdaj, malo tako, ampak vsem, veliko je strokovnakov, ki so šli skozi strokovne šole, ki so naredili fakse, pa so zato še vedno kvalitetni, ampak ti bojo imeli tudi kvalitete, ki jih bomo lahko sprejeli tudi v neformalno. A ne? Medtem ko pa tisti, ki so pa na neformalnem, jih pa lahko poskušamo uriniti v formalen sistem. Ampak na konc koncev izhajajo iz neformalnega in tudi mislim, da bi bilo pravično, da se jih neformalno in, če smo že prej govorili o digitalnem in analognem, čist analogno ocenjuje. Vsak ima svoje kvalitete in čisto vsaka od teh kvalitet se lahko razloži, pač totalno, ne moramo to razporediti v skupine. Druga stvar, ta obsedenost je obsedenost povezana z pomembnostjo javnega sektorja v Sloveniji. Slovenija je po raziskavah na evropske ravni glede mladine edinstvena v eni točki, no še kakšne. Po taj mene še ne imamo. Slovenija je edina, kjer želena zaposlitev ni dobro plačena služba v privatnem sektorju, ampak v javnem sektorju. Javni sektor pa lahko konkurira, samo gre pa na formalnosti. Če pogledate tudi razpise, ki so se v Sloveniji začeli pojavljati, Lidl, ta prva reakcija, ki sem ga videl, zahteval je srednjo, višjo ali visoko izobrazbo za isto delovno mesto. Zdaj, ker je pač možno. In zakaj bi vzel nekoga z višjo, ki ga bo mogel več plačati, ki bo nezadovoljen z delom in bo takoj pobegnil, če bo raje dobro plačal nekoga za srednjo, ki zna in bo vesel, da tam dela. In to je logika, ki jo mi ne poznamo in ne vidimo. Tudi, če grem jaz se odprem za svoje podjetje, rokodelece, ne, čevljar. Kdo pa mene vpraša, aj imam čevljarski izpit, če znam čevlje delati in bom prodajal. Če jih pa ne znam, pa ne bom. Meni naši strokovni podlagi, Danilo Kozoderc piše o tem, ne, kako je možno z nizom neformalnih izobraževanj dobiti univerzitetno diplomo, brez da bi na univerzo stopil. Jaz sem res danes tukaj v bistvu zmešanimi občutki. No. Mi je bilo zelo fajn poslušati določene zadeve, ampak tudi jaz sem zato, da neformalno ostane neformalno. In verjamem tudi, da bote, kot je rekla Alenka, ne glede na to, kaj se vse dogaja. Ja, jaz lahko povem v imenu Mladinskega sveta, kaj dejansko vse dogaja. Ne. V zadnjih 10 letih je bil dejansko narejenih ogromno korakov, kar se tiče usposabljanj oziroma izobraževanj za naše članske organizacije, pa tudi za izven članske organizacije. Tudi to se dogaja. In od leta 2002, ko se začelo zaradi najbolj tudi takratne sestave kolegije, ki je bil tudi Mateja, ne, se je začelo res delati tudi na tem, kaj dejansko pomeni usposabljanje znotraj mladinskih organizacij oziroma mladinske sfere. Izdan je bil priročnik tako za trenerje mladinskih voditeljev, kot priročnik za menedžerje mladinskih organizacij. In zdaj nazadnje tudi tretji del teh naših priročnikov o mladinskem delu. Ne. Mi zgleda, da je neformalni sektor tukaj, formalni sektor zelo prehitev in mi smo te stvari že zapisali. Mi vemo, kaj to pomeni biti trener, biti mladinski trener. Mi vemo, katere so vsebine tiste, ki jih moraš kot mladinski trener za vodenje organizacije, za usposabljanje znotraj organizacij poznati. In to niso neke vsebine, ne vem, samo na neki izkustveni ravni. Ne. To dejansko gre odlika trenerja, samega mladinskega dela, kaj pomeni delo z mlajšimi odraslimi. Dotikamo se razvojne psihologije, metod različnih delov, ki se jih uspešno krade zdaj že v formalnem sektorju in se reče, da ne vem, se je formalno izobraževanje spremenilo in je bolj prijazno, ampak dejansko vemo vsi, odkud to prihaja. Te prijazne metode učencem, dijakom in študentom prihaja dejansko iz neformalnega sektorja. Tega pa noben ne prizna. To je tisto, kar mogoče, ne vem, se mi trenerji, ki že obstajamo, v bistvu tega se vedno bolj zavedamo, ne?
Na mladinskem svetu dejansko obstaja bazen trenerjev od leta 2008. Prej bil sem seznam trenerjev, ki so upravili trening za trenerje v MSS-ju, 6 nas je danes tudi tukaj. In neko ime, nek renome že pomeni, če si MSS trener, to že nekaj pomeni tudi na vzveni. Se zgleda tudi v neformalni sferi, v mladinski sferi tudi to ime spostavlja, tako da ne bi mogli reči, da tega ni načeloma. Ne? Sicer se malo lobimo glede tega, kaj ne bi bilo naše poslanstvo, ampak vsi smo pripričani, da gre v to smer, da se kakovost neformalnega zboljšuje. Mladinski svet ima pa seveda nalogo, da kljub temu, da imamo res dve, mogoče malo večje, oziroma tri, mogoče take organizacije, ki imajo v tem usposabljanju, torej, da mi s tem znanjem, ki ga imamo, ne, v bistvu omogočimo tudi mlajšim in manjšim članskim organizacijam, da pride do tega usposabljanja. Ne. Ne vem, trije tukaj smo bili tudi na letošnji, smo bili izvajalci letošnjega treninga za trenerje in dejansko se tega treninga udeležuje tudi vedno več medijskih delavcev iz medijskih centrov, kar je zanimivo. Ne. Da dejansko javni sektor, ko v bistvu prepozna, ne vem, delo nekih medijskih organizacij, da se vodijo izključno s prostovoljci. To je eno dober feedback, ki ga imamo, ne? Da dejansko naši treningi postajajo nek temeljni trening in da lahko nekako rečemo, da če si pa opravil ta trening za trenerje, lahko uspešno budeš usposabljen tudi znotraj svoje lastne in tudi drugih organizacij. Ne? Bi pa rekla, da je res nujno, da se prizna tisto, kar že obstaja. No? Na mladinskem svetu se res tudi tisti, ki prihajamo iz močnih organizacij, res poskušamo truditi ta pluralizem, ohraniti pa dati na mizo vse tiste stvari, ko so nam skupne. Te stvari že obstajajo, to niso priročniki, ki so, ne vem, 10 strani dolgi. To so res konkretna čtiva, ki imajo tudi neko akademsko ozadje. Ne? Ne vem pač, koliko pač raziskovalci s strani, ne vem, pedagoške, socialne, mislim, fakultete, mislim, dejansko poznati te stvari. Dejansko so to kar konkretne zadeve in ogromnega znanja in učne se nabije za tem. Mi se tudi trudimo, da bi napram odločevalcem neformalno postalo priznano ali pa vse vključeno. Ampak kar se nam je zdaj zgodilo pred enim mesecem, ko smo poskušali v belo knjigo izobraževanja, ustaviti tudi en stavek o neformalnem, so rekli, ne, neformalnega pa nikoli ne bo mode. Mislim, take feedbacke dobimo, na primer, na VŠŠ-ju. Potem se vprašamo, ne vem, kje je fora. Ne. To pač dosti pove o tem, koliko se ceni neformalno in zgleda, da se načeloma še nekako ne. Kar se pa tiče formalizacije, se meni zdi, da je vsako usposabljanje neformalno izobraževanje mora biti usmerjeno to, da zna posameznik ceniti svoj učni napredek, svoj learning diary, ki se po svoji glavi. Ne. Ko bomo mi posamezniki, ki smo šli skozi neformalne zadeve, pa bodi si, da je to usposabljanje ali pa samo izkušnje, znali ceniti svoje kompetence in jih na glas povedati, ne. Šele takrat, ko bomo znali sami sebe, nek način ne bom nekaj prodati, ampak znali tržiti svoje znanje, šele takrat bo tudi neformalno ceniti. No. Tega pa še ni. No. In nam do takrat ne vem, nobeno ogrodje nekih kompetenc ne bo pomagalo, če sami ne bomo te ljudi, ki so šli skozi proces neformalnega, tudi znali naučiti to, da svoj napredek ocenijo, pa da znajo povedati, kaj znajo. To je mogoče tisto, kar jaz malo pogrešam. Ne. Res, se imamo ogromno njih ogrodje, kjer ti lahko napišeš, kaj si se delal, ampak folk tega enostavno ne zna napisati, ne. To pa je drugo. Ne. Ali je to ta slovenska skromnost, ali pa pač, vem, odprto vprašanje do naprej, zakaj ni več tega, ne, da bi se znali sami sebe ceniti. Ne. Okay. To je ful na kratko to, kar sem hotela povedati, ampak